Lepo zdrav, sem vinogradnik Jurij Cvitanič, prihajam iz Srednjih Slovenskih goric, Dobronko Srednjih Slovenskih goric, iz Zamušanov, občina Gorišnica in seveda to je bivša občina Ptuj. Imamo že bogato vinogradniško tradicijo, se že četrti rod skrbi za hektar 20 vinograda, naše sorte po številčnosti pa so največje Šipona, potem je Renski rizling, Muškatov tunel, Dišeč trminec in pa Laški rizling. Seveda znotraj tega tudi posebej vse pridelamo, sprešamo in znotraj tega nastanejo tudi ob posebnih letinah, pogojih pravih, tudi kakšne posebne trgatve, se pravi izbori, jagodni izbori, suhi jagodni izbori in tudi ledena vina. Moram reči, da zelo spoštujem oziroma sem zadovoljen s projektom Pubec, katerega glavni nosilec je seveda Mediaspit, vključno z KGZ Maribor, Zavodom za turizem Maribor in sem prepoznal eno dobro noto tega dogodka. Se sem že tudi peto leto se udeležujem projekta Pubec. Seveda poleg projekta Pubec sem tudi vključen v salon Traminec in pa seveda se že veselimo naslednje leto projekta Fejst Vino, ki bo v Ljubljani, da se malo predstavimo tudi širšemu krogu oziroma celi Sloveniji, pa mogoče bom še tudi širše. Torej, leto se dogaja že peto leto Pubec. Jaz imenujem temu Pubec peti. To je zelo zanimivo. Pri nas gre Juri iz roda v rod. Tako je moj vnukec Juri peti in je tudi, bi rekel, na nek način praznik letos posebej, ker je Pubec peti, Juri peti. In zato smo sklenili v letošnjega Pubeca dati zvrst tudi s petimi sortami. Tako da se pri nas vse suče okrog številke 5.